Lepo pozdravljeni, tukaj je napovednik za novo oddajo Moj odnos do samega sebe. Z menoj je magistrica, nevroznanstvenica in mentalna terapevtka Lili Knafelc. Tema najnega pogovora iz roba smrti v novo življenje. Ja, Lili, kratek povzetek najnega pogovora za naše gledalke, gledalce, kaj sva se pogovarjala? Tako, poglobila sva se v mojo preteklo izkušnjo, v moje bolezensko stanje, ki sem ga doživela pred leti. In kako sem prišla do samega roba smrti in takrat dejansko poletela v novo življenje. Spoznala sem, da pravzaprav smrt ne obstaja, da imamo vse možnosti, da lahko ustvarimo novo življenje, novo realnost. Tako da sva se tega dotaknila, nato sva prešla še v to mojo izkušnjo, izventelesno izkušnjo in na koncu sva se poglobila še v to spremembo naših omejujočih prepričanj, miselnih procesov, vseh teh strahov, ki so v našem programu tekom življenja in kako lahko to nadvladamo. Tako da vabljeni v našo družbo. Odlično je bilo. Ja, hvala še enkrat in se gledamo torej ta ponedeljek. Glejte nas na Ljubljana TV.